Žujo, pred nami je 20 minut 20 intenzivnih vaj, s katerimi bomo svoje telo potisnili izven cone udobja. Vaje bomo izvajali skupaj, so jih skupaj zmoremo. Vsaki vaj pa namenimo eno minuto. Za te vaje pripravite samo uteži in žogo. In če ste pripravljeni, bomo kar začeli. Gremo! Pazimo, da imamo trup zravnan in glavo v podaljšku trupa. Boki nam ne smejo pasti nazaj. Če je vaja morda prezahtevna, pa jo lahko izvedete statično, torej samo zadržujete zgornji položaj. Pri izpadnem koraku je težišče na prvi nogi in se ne odrivamo zadnjo nogo. Pazimo, da je stopalo pri počepu ves čas v stiku s podlago. Vajo lahko dodatno obremenimo s kettlebelli ali utežmi. Medenica naj bo vzporedna s podlago. Če je pretežko, vajo naredite sorožno. Boke poskušamo ves čas ohranjati čim niže, kolikor nam moč in gibljivost dopuščata. Pazimo, da imamo medenico čim bolj fiksirano in trup iztegnjen.
Vajo izvajamo kontrolirano in ne zamahujemo. Skoncentriramo se na mišice trupa in ledveni del pritiskamo proti tlem. Naj bo vzravnan, pazimo, da so trebušne in zadnjične mišice stisnjene. Pri potisku navzgor glavo potisnemo rahlo naprej. To je vaja za hrbtne mišice. Za veslaj pričnemo s pritegom rame nazaj in navzdol, šele nato pokrčimo komolec. Tako bomo dosegli primerno aktivacijo željenih mišic. Pri tej vaji čutimo močno aktivacijo zadnjega dela nadlahti. Pazimo, da nam komolci ne uhajajo navzven. Poskoki naj bodo dinamični in povezani. Pri počepu kolena potisnemo nekoliko navzven v smeri stopal. Globina počepa je v veliki meri odvisna od gibljivosti. We'll be right back.
Tako, prvi krog desetih vaj smo naredili, sedaj pa vse vaje ponovimo še enkrat v malenko skrajšem časovnem intervalu. Ker vajo že poznamo, jo lahko izvajamo v malenkost hitrejšem tempu, seveda, če nam noge to dopuščajo. Zadnje stegenske mišice so veliko bolj nežne od prednjih, zato v drugem krogu svetujem vsem, ki s to vajo še niste čisto domači, da vajo izvedete sonožno. Za lažjo izvedbo stopala obrnite nekoliko navzven. Če damo roke za glavo, kar je nekoliko odvisno od gibljivosti, pa še močneje aktiviramo mišice v spodnjem delu hrbta. Poskusimo nekoliko pospešiti tempo, vendar ne za ceno izvedbe. Never let you down. Let you down. Let you down. And I'm never.
imamo že precej utrujen. Če ne gre, lahko goleno pokrčite. Trup naj bo vzravnan, pazimo, da so trebušne in zadnjične mišice stisnjene. Pri potisku navzgor glavo potisnemo rahlo naprej. Ponavljam, to je vaja za hrbet in ne za roke. Zavesljaj naj poteka polkrožno nazaj. Ponovno iztek komovca za močne in oblikovane roke. Še zadnja vaja iz tega sklopa ni lahko, ampak zmoremo. We'll be right back.
Bravo, prišli smo do konca. Če želiš in imaš še dovolj energije, lahko z vajami še nadaljuješ tukaj. Vsi ostali pa že veste, kaj vas čaka raztezanje. Ne pozabite se tudi subscribe-at, pustite nam tudi kakšen like ali komentar in pa se vidimo jutri.